Ampak tako, ko se pogledamo, kaj zdaj lahko pustimo za naše zanamce, za otroke, ne? Če pomislimo, Slovenci smo ful dobri korupciji, ful nam gre korupcija, res smo dobri. Ko sem to enkrat v Srbiji povedal, da smo Slovenci dobri, so bili kar malo žaljeni, so bili kar, čakaj, mi smo dobri korupcije. Pa se ne bojo tudi to vzeljno, joj. Ne čujem, da je to korupcija, če smo pa celo v mladosti igrali eno igro, ki se imenuje Monopoly. A se spomnite te igre Monopoly? To, ne vem, če veste, no, mislim, sve ste igrali, ampak poanta Monopoly je, da ti dobiš ves denar in da vsi propadejo. To je taka lepa družinska igra, spodbuja solidarnost v družbi, veš, socialne norme se dvigujejo s tem, tako lepo, dajmo malo z Monopoly. Poleti igraš Monopoly, ponovadi, vedno en joka na koncu. Nehi jokat, babi, konc je, propadla se, jaz sem banka. Nekaj jokat. Se mi zdi, da kadar greš na nekam na morje, na neko potovanje in ko se vrnemo, zdaj je nek nov trend, da ti, ko prišli iz potovanja, ponovadi preneseš magnet prijateljem, a ne, preneseš ta magnetek za nahladilnik. Kaj še je to spod darilo? Veš, ti priješ domov in si pa tako, ej, evo ti spomin na kraj, kjer ti nisi bil. Ker si loser, jaz sem bil tam, ne ti, dej ga gor nahladilnik joke vsak dan. Glej, kje vse nisi bil, pa kako bedno je tvoje življenje. Vsi imamo polne te hladilnike, magnetko, sploh nikjer nismo bili, veš, ko prijatelji pridejo k meni na obisk, so vedno, ti si bil na Kubi, pa Hong Kong, Maldivi, ne, nič od tega. Bil sem v Poreču. Vse je bilo kar v redu, sem kupil kartico, ja. Sam si predstavljam, da verjetno Angleži, ko pridejo domov, Angleži pridejo domov nekega potovanja, verjetno rečejo, home sweet home, a? Italijani rečejo, casa dolce casa, mi pa rečemo, ljubo doma, kdor ga ima, a veš, mora biti selekcija. Mora biti pogoji še zdravi, veš, ne mora biti... A, lepo je doma, ja, kdor ga ima, ej, čakaj. Ne moramo kar tako nekaj razmetavati srečo, ej, daj bodmo malo... Laš ima kratke noge, če ima noge, ej, počasi. Ne? Bodmo konkretni zdaj s temi opisi dogodkov. Se mi zdi, da vsem... imamo Slovenci, imamo recimo en pregovor, ker če nekomu groziš, mu rečeš, ej, boš v rakom žvižgat. V rakom žvižgat. A ste kdaj šli na morje, pa ste žvižgali rakom, veš, da se... Raki plešejo, veseli smo. Končno en žvižga, ej. Kakšne neumnosti jaz govorim. Tudi, recimo, Siddharta ima en ful dober komad. Jaz sem ful fan Siddharta, ampak on ima en komad, ki gre tako, dajem ti strupu čaj, zdaj vem, kaj je razlog, da te ni nazaj. On se izgleda ful sprašal, kaj je razlog, da je ni nazaj, a? Mogoče ta strup, ki ga daješ v čaj, a? Mogoče, ne vem, no. Sam prašam. Prijete na obisk pevca, nek Tomijo pridemo na obisk, si predstavljate, on, ekipca, bi kdo čaj? Hm? Bi kdo čaj? Imam žajbel, a bi kdo žajbel? Imam tudi babičen vrt, a bi kdo babičen vrt? Ne, okej, okay. Ne, mi, jaz bi, sam ne mi dejati strupu čaj. Nimam izgovorov. Jaz sam ne bi red na koncu sam ustal. Pa pa ne dejati strupu čaj. Še v rakom žvižgat. Dobro, super. Tudi dosti te koncerti so ponovadi, zdaj moderno je, da imaš tudi zraven simfonični orkester. Še pol band igra, pa simfonični orkester. Ampak simfoniki imajo vedno od zadnji enega, ki sam sedi in vsake pol ure ostane in naredi to. Kš! To je njegova služba. To je vse, kar se predstavljate, da je to edina stvar, ki jo mora narediti, pa še to za serije. Kš! Mogoče noben ni opazil. Sorry, fante, sorry, joj, ej, neki, ja, jutar, majke mi, ej, jutar v nulo bom jutar zadev, ej. On po mojem sploh ne posluša koncerta z unikadijo, ej, še to. On pa tako igra triangelsta z unik. Pa čistilka ena, so vsi zove, ej, ej, to je po snegu, pol pa noter vse pomažu, ej. Jaz nikoli nisem kadil, pa ful ne znamo ponašati kajenja. Jaz se vedno predstavljam, da boš malo tako, da si tako skrčil. En gubelin ali nekaj, ne vem. No, glavnem, je pa res, da zani sem šel malo se po mestu sprehajati in sem zavohil, da nekdo kadi travo. Se mi zdi, da ta moment, ko ti hodeš po mestu in zavohaš travo, krenkrat smo vsi detektivi. A veš, ti hodeš in krenkrat si... Eni pohajo. Kje bi to labilo? Isto, če vidiš nesrečo ob cesti, krenkrat ti hočeš se stav scenarij, kaj se je zgodil, ti se peš, aha, se pravi, on je zabren, zapoja pa tam njega šo, Sherlock, Sherlock, hm? Ja, se sem vedel,
Zdaj, na štajerski avtocesti se skozi nekaj dogaja, skozi so neki zastoji, skozi nekaj popravljajo. Se mi zdi, da potem še, če bi kdaj bilo vse v redu, bi še te na radiju zmedalo, veš, ki bi kaj na radiju vedno povejo, ja, je radar v Ajdovščini, na štajerski avtocesti pa ni nič. A je to prav? A? Robi, robi, prav. A ja, ker je zaprta, je zaprta, ja. Sem vedel, da je vse v redu, ja, ja, se mi je zdelo dobro, pure, ja, ja, ja. Hvala. Yeah.